Denis Arkič-Vest, gospod Grims, zanima me, zakaj vlada Janeza Janše ni v 4 letih izpolnila 2 odločbe ustavnega sodišča glede izbrisanih, ali mora biti že kar začela to kampanjo za ustavni zakon, s katerim bi se preprečile? To je očitno predvsej retorično vprašanje, kajti vlada Janeza Janše je že takoj na začetku ponudila ustrezno rešitev, to je iskanje konsenza o ustavnem zakonu. Si zato prizadevala najprej dlje časa na vladni ravni, ker pa je prihajalo ves čas kategorično zavračanje take možnosti se strani takratne opozicije oziroma sedanje vlade, predvsem iz vrst LDS, SD-ja in pa sedanjega Zares. So seveda potem v vladi se odločili in vložili ustavni zakon sami. Tudi po vložitvi ustavnega zakona smo porabili mesece, ko smo bodi si v neposrednem pogovoru med strankami in poslanci, pa tudi javno preko tiskovnih konferenc pozivali vse politične akterje k dogovarjanju, k uresničitvi tega poziva pokojnega doktorja Drnovška k iskanju politične modrosti, torej k sprejetju usklajenega kompromisnega besedila ustavnega zakona. Žal je prihajalo do kategoričnega zavračanja in danes se vidi zakaj. Zaradi tega, ker je pač v očitnem interesu tako imenovane tranzicijske levice, da si poveča število svojih volivcev na stroške vseh državljank in državljanov, zato so tudi umetno napihnili to številko, zato grejo celo dlje od same odločbe ustavnega sodišča in zato ignorirajo številna pravna dejstva, ki govorijo o spornosti odločbe same, tako kot je bila zapisana, in o nujnosti njene nadgraditve z ustreznim, torej ustavnim zakonom. To, da vse to počnejo na stroške slovenskih davkoplačevalcev, se to delajo na stroške in v škodo slovenskih državljank in državljanov. Tudi tistih novih, ki so korektno, skladno zakonodajo, prisluhnili javno objavljenim pozivom in so si svoj status in državljanstvo seveda že davno lahko uredili. Gospod Grims, kje vi vidite, da gre za odškodnino zaradi izbrisa iz registra državljanov oziroma s tistih stalnim prebivališčem pri te sodbi, ki še ni pravnomočna na Ptujskem sodišču za gospoda Todoroviča? Tam gre, kot sem jaz to malce bolj prebral, za določitev odškodnine, ker ni mogel dobiti delovnega dovoljenja. Če ste to prebral, potem veste, da se približno polovica obrazložitve nanaša prav na vprašanje izbrisa, na to, da ne bi bila s tem storjena neka krivica, so pa noter tudi izjemno zanimive formulacije, jaz upam, da vam je to gospod Todorovič osebno pokazal, kar govori recimo tudi o tem, da se vprašanju tega, ali so ravnali zakonito ali nezakonito, ali je delal zakonito ali nezakonito, se vsa ta vprašanja sploh niso spušča. Gre torej za vprašanje, ki na široko odpira tudi problematiko enakosti pred zakonom, no pa v tej odločbi so tudi številne druge formulacije, med njimi je zelo zanimiva tudi ta, da piše, da je bila oseba seznanjena s tem, da je potrebno urediti svoj status, vendar tega ni storila. Kako ste vi dobili to sodbo? Jaz nisem bral sodbo, jaz sem bral to v mediji. No, vsekakor objavljava, da je ta stvar krožila med novinarji in tudi gospod Todorovič seveda ima svoj izvod. Koliko časa ste pripravljali interpelacijo? Mislim, tako kot je spisano, se mi zdi, da je bila pripravljena že 14 dni prej, saj po določenih delih se mi zdi, da ni bila ad hoc danes oziroma od včeraj na danes ali od petka oziroma te razsodbe sodišča, ki še ni pravnomočno. To me prvo zanima in drugo me zanima, je to ali, se pravi, če državni zbor sprejme oziroma stranke, če se uskladite do tega kompromisnega predloga za ustavni zakon, potem se tudi umakne interpelacija ali interpelacija ostaja ne glede na to? No, če bi prišlo do uskladitve o ustavnem zakonu, potem bi sam osebno štel, da je pač predlog interpelacije v tem trenutku postal brezpredmetni. To, da uskladitev je možna samo, če se s tem stampedom izdajanja odločb na škodo davkoplačevalcev takoj preneha in da se pač pristopi odgovorno k iskanju kompromisnega teksta. In še enkrat poudarjam, vse, kar je v tem ustavnem zakonu, je lahko predmet dogovarjanja, tako kot smo to poudarili prvi dan po njegovi vložitvi že v prejšnjem mandatu, razen tistih dveh osnovnih točk.
da mora biti vsak primer obravnavan posebej, individualno, se je to vendar osnovna zahteva modernega prava in seveda, da tisti, ki so kalkulirali s slovensko samostojnostjo oziroma napadli samostojno Slovenijo z orožjem, iz tega pa res ne morejo vleči kakršne koli koristi. A odškodnine so lahko predmet pogajanja? Kot rečeno, z ustavnim zakonom je lahko dana edina, to pa poudarjam, edina neizpodbojna podlaga za to, da se v resnici odškodnine močno omeji, pavšalizira ali jih izključi. Kajti kakršnokoli urejanje te problematike z navadnim zakonom, kar sicer napoveduje gospa ministrica, je zgolj metanje peska v oči. Kdo pa lahko garantira? Vprašam vas, to lahko garantira, da čez 10 let neko ustavno sodišče v podobni sestavi, kot je bila leta 2003, spet ne bo presodilo za 10 let nazaj, da so tiste določbe o omejitvi odškodnin brezpredmetne in potem bo znova odprta možnost, da vsi znova vložijo zahtevke na škodo davkoplačevalk in davkoplačevalca. Koliko pa je za postaka sprejemljiva odškodnina? Torej, rekli ste, da ali naš predlog smo zapisali v ustavni zakon, da jih torej ni. Ampak v iskanju kompromisa se je mogoče pogovarjati o vseh variantah. Ne tisti, ki zagovarjajo odškodnine, povedo, kaj se pa njim zdi primerno. Najslabša možnost je pa to, kar se dogaja zdale, ko ni ustavnega zakona, ko odškodnine sploh niso z ničemer v resnici omejene in se izdajajo odločbe. Kajti tudi naknadna ureditev z nekim zakonom, za neko drugo skupino, ustvarja novo neenakost, spet med tako imenovanimi izbrisanimi. Kajti eni bodo torej imeli pravno podlago, ki bo omejila njihovo možnost za izplačilo odškodnin, nekateri pa jo v tem trenutku nimajo in imajo torej boljše izhodišče, kot bojo imeli tisti kasneje. Tudi to je pravna neenakost pred zakonom, ki jo tudi v tem trenutku ustvarja ministrica Kresalova s svojim nepremišljenim ravnanjem. In na vse to ni bila opozorjena prvič. Vse to smo se pogovarjali že takrat, pred 4 leti, ko je bil še minister dr. Bohinc. In zaradi tega je bilo enotno mnenje na koncu vseh strokovnjakov z področja ustavnega prava, da je edina pravilna in razumna rešitev sprejem ustavnega zakona, ker je neizpodbojna, ker gre za ustavno materijo, o njej ne more presojati ustavno sodišče in ker na ta način lahko ustvarimo korektno podlago, da se vse presoja po enaki črki zakona, po enakih merilih in da imajo vsi zagotovljene res enake pravice. Zdaj zanesljivo ne bo tako. Da pa je kompromis ne nazadnje zdaj mogoč, glede na to, da ste že večkrat poskušali? Kompromis je vedno mogoč, gre samo za vprašanje razuma. Na naši strani nismo tukaj niti en dan govorili o kakršnem koli političnem prestižu, ampak smo ponujali rešitev z ustavnim zakonom od začetka, ko se je ta zgodba odprla. In pri tem seveda vztrajamo še danes. Kot rečeno, vsem se je možno pogovarjati o našem trdnem prepričanju, razen o tistih dveh načelih, ki sta pa tudi edino skladne z modernim razumevanjem prava, pravičnosti in, če hočete, tudi naravnega prava. Tega koncepta, ki pač govori, da je potrebno stvari obravnavati individualno, vsakem človeku posebej in seveda, da jasno tisti, ki je nekoč neko državo napadu, ki je ravnal kot okupator, v tem celo kršil človekove pravice, iz tega zagotovo ne more imeti kakršne koli koristi. In še to bi opozoril, ker se nasprotna stran, se pravi vladna stran, ves čas izgovarja na sodišča. Opozoril sem že na stroške sodišč, ki bodo ogromni. Opozoril sem na posredne stroške sodišč, ki pomenijo, da bodo drugi v drugih zadevah težje ali morda celo nikoli, ker bo prišlo do absolutnega zastaranja, da uveljavljati svoje pravice. Ima pa zadeva še en element. Morate spomnil bi, da je celjsko sodišče pred več leti že presodilo, da je vlado do oktobra leta 1991 ni bila Sloveniji sovražna vojska. In če kdo računa, da bodo sodišča torej izločila tiste, ki so bili agresori oziroma okupatori, se zelo moti, kajti precedenčen primer tukaj že obstaja. Zaradi tega so vse to argumenti, da se to uredi z ustavnim zakonom.